Živijo, Gašper spet z vami. Sem na krajšem oddihu, kot vidite, sem na kolesu, v naravi. In mislim, da je tudi pravi čas, ko mi dopušča, da razmišljam o novih idejah, kaj vse bi lahko zboljšil, predvsem zato, da vam mogoče dvignem kvaliteto življenja. In ena od stvari, ki je meni osebno zelo, zelo pomembna, ko je govora o ukvarjanju s športnimi aktivnostmi, če izuzamem, da veliko večina ljudi, mnogo kateri gre v neko športno aktivnost, bolj kot ne, tudi zaradi hujšanja, preoblikovanja telesa, kar seveda s tem ni nič popolnoma narobe. Je pa treba gledati dolgoročno, kako ti lahko neka aktivnost dvigne kvaliteto življenja na višjo raven. Po domače povedano pomeni to, da dvigovanje uteži, raznovrstni treningi z utežmi, skratka tiste indoor aktivnosti, ki jih počnemo za čas zimskega časa, je namen pač seveda v tem, da lahko lažje delamo tisto, kar nas mogoče tudi v naravi bolj veseli. V mislih imam kolo, plavanje, kolesarjenje, pohodništvo, raznovrste takšne aktivnosti, ki jih izvajamo na zraku. In definitivno je treba gledati dolgoročno, kajti če gledamo dolgoročno, je smiselno ravno temu, da za športnimi aktivnostmi se bolj počutimo, imamo več energije, lažje izvajamo tovrstne outdoor aktivnosti in pa seveda druga stvar je pomembna, da za športno aktivnostjo tudi lažje kljubujemo vsem stresnim dejavnikom, ki jih imamo na dnevni bazi. In sami vemo, da stresnih dejavnikov je v teh časih ogromno. Premankovanje časa, premalo spanja, slaba prehrana, premalo časa zase, tudi mogoče raztresenost, fokus itd. V glavnem, stresa je ogromno. In je treba gledati, da boste v športnih aktivnostih, ki jih počnete, uživali, da vam bodo pomagale dvigovati kvaliteto življenja, kot sem že sam na začetku povedal, pa predvsem to, da vas bo športna aktivnost, kar je zelo pomembno, znala povezati z samim seboj. Kajti, ko vas poveže športna aktivnost, začutite svoj pravi jaz in zaradi tega lahko date bistveno večjo kvaliteto iz samega sebe, kot pa če tega ne bi začutili. Evo, tok na kratko, sem v Bohinju, grem zdaj s kolesem na downhill progo, da se malo razvedrim, lepo se imejte, hvala, ki mi sledite, pa lep začetek skrajšanega delovnega tedna vam želim. Adio!